Pozdravljene, moje drage, pozdravljeni, moji dragi, sledite svojemu srcu, kot bi rekel Joseph Campbell, sledite svojemu srcu, delate še več tega, kaj vam je res veselje. Danes je vaš dan, da še bolj dvignete svojega duha, da dopuščate ljubezni, da se pretaka skozi vas, kajti vi ste ljubezen. Vsaka vaša celica, vsaka vaša pora, vse vaše bitje je prepojeno z ljubeznijo. Zdaj pa jo samo bolj dopuščamo, da se še bolj izraža. Da se še bolj pretaka. Ne samo, da smo mi sestavljeni iz ljubezni, vsaka celica naše duše, vsega, kar nas obdaja, ampak mi smo ljubezen v sebi. In ta ljubezen se želi izražati skozi nas bolj in bolj in bolj. In naši namigi, ki jih dobivamo od duše, so to, kar nas veseli. Naši tisti najbolj jasni kompas so naše srčne želje. In ko jih uresničujemo, s tem dvigujemo svojega duha in dvigujemo vibracijo celotnega planeta. Tu smo zato, da bi bili srečni, tu smo zato, da bi bili ljubezen, tu smo zato, da bi res ustvarjali in uživali v tem ustvarjanju tega, kar nas res veseli. Kako lahko danes še malo bolj uživamo? S tem, ko uživamo, v bistvu dvigujemo svojo vibracijo in dopuščamo še več dobrega v svoje življenje. Tako da bi rolete, ki so prej zastirale sonce, potegnili še malo više in kar naenkrat bi bilo malo bolj svetlo. In potem, ko se v bistvu predamo temu našemu veselju, ki ga čutimo od znotraj in ki nas vleče, potem še bolj odpiramo te naše rolete. In zdaj je čas, da še bolj dopuščamo ljubezen, svetlobo v naše življenje in da si priznamo, da smo to že zdaj v resnici. Potem pa samo to razširimo vse povsod okoli sebe. Najprej vzame vsa naša področja v življenju, ker ko damo ščepec ljubezni, samo ščepec, čisto malo, vse povsod se dvigne naša vibracija in naš nivo življenja. Naše življenje je potem definitivno še bolj bogato. In najbolj pomembno je, da smo v sozvočju s svojim srcem, da mu prisluhnemo, da smo res to, kdo smo v polnosti. Taki, kot smo že zdaj čudoviti. Zdaj pa je naš čas, da si to dovolimo. Zdaj pa je naš čas, da si dovolimo zacveteti, tako narava zdaj zunaj cveti. Res je zdaj naš čas, da odpremo svoje srce, da ga lahko ljubezen, da ga lahko svetloba, da ga lahko sijaj še malo bolj napolni. In seveda, da potem to radost, to veselje, to ljubezen vnašamo v vse, kar delamo in v vse, kar smo. Kaj je vaš užitek? Meni je definitivno užitek kavica, tako živite. Tako, kot vam je že znano. In definitivno so bil užitek te čudovite rože, prižgana svečka in dom, da lahko ustvarjam, da sem lahko v miru, da sem lahko kreativna in seveda mi je užitek tudi narava. Ko poslušam zunaj ptičje petje, ko grem s kolesom, na vožnjo, v bistvu, ko uživam, ko imam ta veter v laseh, potem pa sprehod, v bistvu, ko lahko vse bolj počasi srkam, kako lepo vse cveti okoli nas, kako lepo zdaj vse zeleni okoli nas. To je tista moja radost in užitek. In zjutraj, ko vidim sončni vzhod, to je nekaj najlepšega, v bistvu, res uživam v tem. In da si lahko vzamem ta čas za sebe, v bistvu, da se lahko usedem, da lahko preberem kako dobro knjigo in uživam zraven. Ob vodi in res mi je to nekaj, s čimer si jaz polnim svojo dušo. Kaj pa je tebi užitek? Tudi nekaj še vam moram povedati, da zdaj sem si nabavila šivalni stroj in šivanje je vedno bilo neka moja ustvarjalnost, ki sem uživala v njej. In definitivno, da komaj čakam, da ga sestavim in da ga usposobim, da mi bo delal. In res, to je moj užitek. Da razvijam in poslušam svoje srce, da grem v smeri, ki me kliče in da pol to udejanjam bolj in bolj v svojem življenju. Danes si res ustvarite čudovit dan, sledite svojemu srcu, sledite svojemu sijaju, kot bi rekel Joseph Campbell, še bolj poslušajte svoje srce in seveda sledite svoji severnici oziroma vašemu veselju. Lahko ste srečni, izbirajte srečo bolj in bolj in bolj. Dovolj ste že zdaj točno taki, kot ste.
In definitivno vam priporočam, da govorite afirmacije, da si jih šepetate, da si jih ponavljate vedno znova v svojih mislih, da jih plešete, da jih pojete, v bistvu, da postanejo del vašega življenja, da s tem dajete povabilo temu, kaj si pa res želite v svojem življenju. Res bodite kreativni, dovolj ste, ljubezen ste in zdaj je čas, da tako tudi živite v polnosti. Prisluhnite svojemu srcu. Lep, čudovit, izjemen dan. Adijo, čau.